Ej, dobrodošli na kanalu Džungla, tole oddaja 24 vprašanj. Z vami sem, starejši brat Domna Valiča, tako da piči, kje so vprašanje? Ajde, kje so? Najbolj bizarno ugotovitev je bilo to, da 80% žensk že vsaj enkrat v življenju zaigralo orgazem. Kaj pa to? Kaj pa to? Zakaj pa moram izbirati? Pridite obe zraven. Enega, ki je spal. Prasec je res dejansko, bil je že starejši gospod sicer, ampak je spal. Dobro vprašanje. Mehanik? Na račun svojega nosa, tako da sem se res iskreno nasmejal, pa da ni bila moja šala, ker jih imam zelo zelo veliko, je bila to, da imam jaz vedno kumaro v solati. Vero je dobro. Uspešen pri čem? Vedno je spraviš v poslo, to ni uspeh, to je samo bonus na prijetno druženje z damo in prijeten pogovor in spoznavanje. Najslabši, najhujši zmenk do zdaj. V bistvu ne, ne spomnim se več. Že dolgo časa nisem bil na ta pravem zmenku. Kaj je bilo? A ja, ne, najbolj smešen ga vam bom povedal, ker ta mi je najbolj še. Ena me dejansko me je zagrabila, ker sem še delal kot animator, me je zagrabila za beč in mi je rekla, kaj ti si animator, animiraj me. Zakaj, mislim, ko? To je najhujš. Ej, dej bod plehak sam do sebe, pa nam povej. Vrede, karkoli mi lahko rečete, vse mi je. Iznajdljiv, evo, to je beseda. Iznajdljiv, to hočem, da me ljudje tako vidijo. Pa inovativen, pa kreativen. Mislim, pipaš te, da, vrede. A to je dilema zdaj, ne? Definitivno ne se. Zato njega, ker jih že je. Odgrnem kotar. Prej flegmatik. Ja, nisem še z noro za brez zvezi oziroma zaradi čist mejhnega nekega. Tako, mogoče sem takrat, kada sem odgrnil kotar, pa bi še kdo od spodi, ker jaz nisem vedel, da je tam od spodi. Hod prej spat. Ni mi še vedno mi ni žal, ker še vedno ga ne upoštevam, ampak pač tako se mi zdi, da bi moral. 15 let namo. Ne veliko spreminjati, samo mogoče kdaj ne biti preveč objesten, da ne boš mami spet avta razbal. Definitivno na kauču. A mora biti pivo? Jajca na oko, vedno. Zato, ker je, a veš, rumenjak je še takoč, pa pol dejansko lahko telo absorbira vse dobre stvari, ki so v rumenjaku. Če lahko poskušamo ponavljati nekoga znanga. To je dobro vprašanje. Dobar dan, dobrodošli. To je bil moj poskus s Helene Blagne. Pa Salome mi pomagajte. Kokice ali bomo... Nič od tega. V bistvu vodo pa kakšno fajn družbo. Šunt oziroma Pulp Fiction. Najboljši, najjači, pa dobro, tudi takrat nismo imeli lih ful nekih kanalov tam, kjer smo živeli, tako tri kanali, pa pač videokaseta Pulp Fiction, tako da 40-krat. V kakšnem kontekstu, ker če sem v puščavi, pa moram ful dolg prehoditi, oziroma bom mrajiš vzel avto, ne. Dobro, če boste zdaj tam oba, pa bom itak bom njos noter v avto dol. Dobro, fičo, fičo. Zdaj, po moje, več nare dobiš za njega. Definitivno veza. Veza. Več se naučiš. Get Lucky, ali pa kakšna rockerska dobra, kakšni Ganzi, pa tako. Ne, zakaj bi mi to motil? Pišite, kar hočete. In mogoče probite še kaj drugega, no? Razen tega, kako zgledam, pa s kom se družam.
To je to? A moram še kaj reči? A, kaj že rečem? A ja, nič, lepo se imejte, pa če vam bilo všeč, subscribite, pa narošite se, pa to ne zdaj na kanal Džungla, tako na moj kanal, pejte dol z tega, ne da vrgam se. Ajde, lepo se imejte, čau!